Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Nahajamo se na platoju oziroma pred otvoritvijo tunela, ki odslej povezuje Slovenijo in Koroško. Danes je zgodovinski dan, zgodovinski trenutek za vse tiste, ki se bodo vozili skozi tunel, tako kot je poudarila ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek. Priča smo zgodovinskemu trenutku, slavnostnemu prerezu traku in s tem otvoritvi druge cevi tunela Karavanke. Zgodovinski dan je dokaz, da Slovenija s pravo ekipo zna in zmore vse, kar si zada. Vsem, ki bodo to novo predorsko cev uporabljali, pa seveda srečno vožnjo. Hvala in iskrene čestitke vsem, ki ste v tem projektu sodelovali. Hvala. Hvala ministrica za infrastrukturo, magistra Alenka Bratušek, spoštovani minister gospod Jože Novak, spoštovani minister gospod Tomislav Mihotič, spoštovani predstavnica Evropske komisije, dr. Jerneja Juk-Jerše, spoštovani gospod Asim Cengiz, spoštovana veleposlanica Republike Turčije v Sloveniji, gospa Hayri Kamasucoglu. I'm very sorry for my pronunciation. Spoštovani predstavniki investitorja, izvajalca, cenjeni gostje, sodelavke in sodelavci. Danes na Hrušici odpiramo drugo cev predora Karavanke. Projekt, ki predstavlja enega največjih infrastrukturnih dosežkov v Sloveniji v zadnjih letih in pomemben korak naprej za prometno varnost, mobilnost ter mednarodno povezovanje. Skoraj 8 km dolg predor Karavanke, od tega približno 3,5 km na slovenski strani, že desetletja predstavlja eno najpomembnejših prometnih povezav med Slovenijo in Avstrijo ter pomemben člen razširjenega jedrnega vseevropskega prometnega omrežja. Za izgradnjo druge cevi smo naredili velik korak k varnejšemu, sodobnejšemu in bolj zanesljivemu prometu. Ločeno vodenje prometa v vsako smer pa bo po zaključku obnove v sedanji cevi, ki je po desetletjih velikih obremenitev potrebna temeljite obnove, pomenilo bistveno višjo raven varnosti za vse uporabnike ter učinkovitejše ukrepanje ob morebitnih izrednih dogodkih. Leta 2029 bo promet končno stekal enosmerno po obeh ceveh. Gradnja je potekala v zahtevnih geoloških razmerah masiva Karavanke in po najsodobnejših strokovnih standardih. Projekt je zajemal izkop in stabilizacijo predorske cevi, izgradnjo armirano-betonske notranje obloge, prečne povezave za varno evakuacijo ter vgradnjo sodobnih sistemov prezračevanja, požarne varnosti, videonadzora, telekomunikacijskih in elektroenergetskih sistemov ter naprednega nadzora in vodenja prometa. Druga cev predora Karavanke ima širši pomen. Je projekt, ki povezuje države, ljudi in gospodarstvo. Je simbol sodelovanja med Slovenijo in Avstrijo ter pomemben prispevek k razvoju evropskega prometnega prostora. V družbi Dars bomo tudi v prihodnje ostali zavezani razvoju in posodobitvi slovenskega avtocestnega omrežja. Naša naloga je jasna. Zagotavljati varno, sodobno in učinkovito infrastrukturo, ki bo služila ljudem, gospodarstvu in predvsem prihodnjim generacijam. Ob tej priložnosti se iskreno zahvaljujem pristojni ministrici za infrastrukturo, magistri Alenki Bratušek, za odločno podporo temu projektu.
pa tudi celotnemu ministrskemu zboru, poslankam in poslancem ter županom in predstavnikom lokalne skupnosti. Takšni projekti niso le gradbeni podvigi, so predvsem rezultat znanja, strokovnosti in sodelovanja. Zato bi se ob tej priložnosti iskreno zahvalil vsem inženirjem, projektantom, izvajalcem, nadzornikom ter številnim sodelavkam in sodelavcem, ki ste svojim znanjem, predanostjo in odgovornostjo omogočili, da danes stojimo tukaj. Posebna zahvala pa gre tudi vsem, ki ta projekt vsak dan uresničujete na terenu, delavcem, strokovnjakom in ekipam, ki svojim delom skrbijo, da infrastruktura postaja resničnost. Tukaj bom omenil še dve osebi, ki sta tudi pripomogli, da smo danes tukaj. Najprej lastnika podjetja Čenkis, gospoda Asima Čenkisa, ki je svojo pogosto prisotnostjo na gradbišču pomagal sproti reševati probleme in skrbel za to, da smo uspešno sledili časovnici, začrtani časovnici. In nazadnje gre tukaj tudi pohvala gospe Tatjani Zalokar, ki je mnogo več časa preživela na terenu kot doma. Bila je tukaj od začetka. Za konec morda še nekaj zanimivosti. Tukaj smo izkopali za 171 olimpijskih bazenov kamenin, to se pravi na naši polovici, na 3,5 km, porabili za 78 olimpijskih bazenov betona in porabili jekla za tako količino, kot je vgrajena v Eiffelovem stolpu. Danes ne odpiramo le nove predorske cevi. Danes odpiramo novo poglavje varnosti in povezovanja in razvoja. Še enkrat najlepša hvala vsem. Spoštovana uprava Darsa, zaposleni v Darsu, spoštovani minister za naravne vire in prostor, dragi Jože, spoštovani državni sekretar sosednje Hrvaške, hvala, da ste danes z nami. To je dokaz, da ta predor ni pomemben samo za Slovenijo, ampak tudi za Hrvaško in seveda Evropo. Spoštovane gospe in gospodje, danes je res lep dan in z velikim ponosom me navdaja dejstvo, da danes znova dokazujemo, kako izvrstno Slovenija zna in zmore. Zmore načrtovati, usklajevati in izpeljati izjemno zahtevne infrastrukturne projekte strateškega pomena za prometno povezljivost naše države in celotne regije. Nova cev avtocestnega predora Karavanke se ponaša s številnimi presežki. To je naš najmodernejši cestni predor. V skupni dolžini skoraj 8 km, dolžina predora v Sloveniji pa znaša 3546 metrov. Gradnja tako zahtevnega infrastrukturnega projekta je vedno izrazito kompleksna naloga. Tudi pri tem projektu smo se soočili z zahtevnimi geološkimi razmerami v masivu Karavank, kar je zahtevalo posebno skrb za varnost delavcev in kakovost izvedbe. Predor je mnogo več kot infrastrukturni projekt. Je dragocena naložba v varnost ljudi, v gospodarsko konkurenčnost in v dolgoročno stabilnost čezmejnih povezav, saj ima izrazit mednaroden pomen. Je del ene ključnih evropskih prometnih povezav. Čez greben Karavank že stoletja tradicionalno poti potekajo med severno in jugovzhodno Evropo, danes pa odpiramo na trasi TNT koridorja nov predor. Projekt je potekal v tesnem sodelovanju z Republiko Avstrijo in vesela sem, da bova z resornim ministrom z avstrijske strani ta predor čez dobre pol ure tudi uradno skupaj odprla.
Takšni projekti so vedno tudi odlična priložnost za utrjevanje meddržavnega sodelovanja, zaupanja in koordinacije. Veseli me, da smo dokazali, da znamo sodelovati učinkovito in partnersko. Zato izrekam iskrene zahvale avstrijskim kolegom. Posebej pa se želim zahvaliti tudi mojemu turškemu kolegu, ki mi je bil na voljo vedno, kadar je prišlo do izzivov na tem ali kakšnem drugem projektu. Zahvaljujem se tudi turški veleposlanici, ki je danes z nami, in seveda tudi turškim delavcem podjetja Cengiz, ki so v veliki meri zaslužni, da bomo danes lahko ta lep predor tudi odprli. Povsem upravičeno lahko zadnje obdobje imenujemo leto predorov. Skupna dolžina zaključenih predorov, kamor se všteva tudi nov predor Karavanke, predori na trasi drugega tira in predori na trasi severnega dela 3. razvojne osi, znaša dobrih 32 km. Takšna realizacija na zahtevnih terenih in v težkih pogojih je bila mogoča tudi zato, ker smo v tem mandatu za investicije v prometno infrastrukturo namenili rekordnih 7 milijard evrov. Samo v letošnjem letu govorimo o investicijah v višini nekaj več kot 1,7 milijarde evrov, kar je milijardo evrov več, kot so investirali leta 2020. Tudi na Gorenjskem imamo v tem mandatu zgodovinsko rekordne investicije. Danes odpiramo drugi največji infrastrukturni projekt v regiji. Poleg tega obnavljamo železniško vozlišče Jesenice, skupaj z novima postajališčema Plavž in Hrušica. Vesela sem, da lahko povem, da je bil danes sprejet tudi državni prostorski načrt za ureditev platoja Karavanke. In z tega mesta še enkrat hvala ministru Novaku. Mislim, da smo v zadnjih mesecih sprejeli toliko državnih prostorskih načrtov za prometno infrastrukturo kot že v letih ali desetletjih ne. In brez najinih odličnih državnih sekretarjev, gospoda Rajha in gospoda Gajška, to prav gotovo ne bi bilo tako. Tako da iskrena hvala, dragi Jože, tudi za vso to pomoč. Ureditev platoja bo zagotovila boljšo prepustnost avtoceste, učinkovitejše izločanje, kontrolo in parkiranje tovornih vozil ter preprečila zastoje na odstavnem pasu. Hkrati se bodo izboljšali varnost, vodenje in nadzor prometa, vozil ter voznikov. Varna in sodobna prometna infrastruktura sta naši vodili. Zato je današnji zaključek obenem tudi nov začetek. Sledi obnova in nadgradnja obstoječe cevi predora Karavanke, ki je po desetletjih intenzivnega prometa nujno potrebna temeljite prenove in nadgradnje na najnovejše tehnične standarde. Izvajalec za obnovo stare predorske cevi je izbran in ko uredimo še to staro cev, bo odpravljeno eno zadnjih ozkih grl med Jadranskim morjem na eni strani ter Baltskim in Severnim morjem na drugi strani Evrope. Prav zato ta projekt bistveno presega nacionalne okvire. Kot ministrica pristojna za promet poudarjam še, da je varnost naša absolutna prioriteta. Tudi varnost v predorih. Nova cev bo skupaj z nadgrajeno obstoječo omogočila popolno uskladitev z Evropsko direktivo o varnosti v cestnih predorih in zagotavlja standarde, ki jih imajo vsi najmodernejši predori v Evropi. Ob tej priložnosti izrekam zahvalo vsem, ki ste pri projektu sodelovali. Najprej družbi Dars, upravi Dars, zaposlenim na Darsu, še posebej gospe, ki je bila prej omenjena,
ki je več časa preživela tukaj kot doma, sem slišala, in tudi zato je verjetno projekt tako uspešno pripeljan k koncu, izvajalcem, projektantom, nadzoru in številnim strokovnjakom, seveda tudi mojim sodelavcem z Ministrstva za infrastrukturo. Moja iskrena zahvala pa gre še posebej prebivalcem, ki potrpežljivo prenašate marsikatero nevšečnost ob gradnji, zavedajoč se, da je to nujno potrebno za boljšo prihodnost. Zagotovo je danes zgodovinski dogodek, ne samo za vaše ministrstvo, temveč za obe strani, za Slovenijo in Koroško, ker smo dobili ta dolgo pričakovani povezalni tunel. Jaz mislim, da je danes zgodovinski in lep dan pravzaprav za celo Evropo. Ko bo obnovljena še stara cev, bo odstranjeno v bistvu še zadnje ozko grlo med severom in jugom Evrope, tako da danes je res zgodovinski in lep dan. Jaz bom pa rekla, da mi pa nekako zaokrožamo ta teden infrastrukture. Prejšnjo sredo smo se peljali po drugem tiru z vlakom, naslednji dan odprli del 3. razvojne osi in danes tukaj še 3. velik infrastrukturni projekt, to je nov predor Karavanke. In seveda za Gorence, za Jeseničane pomembno, danes je vlada potrdila tudi državni prostorski načrt za plato, ki nujno potrebuje obnovo, obnavljamo vozlišče Jesenice, tako da projektov je tukaj toliko, da jih komaj preštejemo. Zelo veliko ste naredili v času te vlade Roberta Goloba. Ja, za infrastrukturo smo v tem mandatu namenili zgodovinsko veliko denarja, zgodovinsko veliko projektov tudi speljali, kot sem rekla, če naštejem samo 3 največje še enkrat, drugi tir, 3. os, predor Karavanke in seveda s takim tempom nadaljujemo tudi v naslednjem mandatu, tudi na Gorenjskem.